srce, gdje za jedan litr, ne? Nisem dobila dopusta. Meta je spet noseča, že petič in moram vse njene prispevke povziti. Res, mislim, jutro snemam neki s piščanci. Kura me bom celo. Ej, stara, kje si ti? Bezda, že 100 let te nisem videla. Dej vse se, no, ne stoj tle, kaj mi bo bo. Sam, da si nam pa šla, smo že mislili, da te sploh ne. Jaz se s nikomi našla, kje ste sploh zvohali tole jebo? Ne, nisi, pa to je total odfukan plac, kaj se hudi žurijo. Čakaj, jaz še nikoli nisem bila tukaj. Ne, prvič. Ti sploh ne veš, kaj zamujaš, ne? Jaz sam še sem hodam, ti rečem, ni boljšega. Ej, a boš za začetek eno tekočo specialiteto? Kakšna tekoča specialiteta? Šnopc. Moš probati. Nujno moš probati, ja. Šnopc. Dejno. Ne, no. Dejno, viš kot dobro zapeče po grlu. Ma ni govora. A kaj boš sukca pila, kaj? A? Dobre, enga. Ej, model. Model. Dej še 4 porcije te nožičnice. Zino, povej, kaj ki delaš, kje si? Kje si nam zgilila? Si zelo ljubljena, a? Ja, sem ne še koga. Kaj pa je z unim tvojim, kako mu je že ime? Borut. Borut, ja. Kaj z njim? Ma, daj pozab. Debil pizda, res. Ono, najprej mi kao 2 meseca poje, kot me ima rad, pa koliko je on zaljubljen vam, pa ne pa še vse, ne? No. Pol ti pa jaz dripca najdem struko. A veš, skaj roh? Z Mojco. Mojco. Spod krajškovo Mojco. A gdje njih? To fračo, ali kaj? Ja, pač kaj ima krna. Evo, punca, žgunica. Živjeli. Pizda. Zgodaj se ga začeli babe žgat. Ker ne ga žgejo, bo je pol bolj mehke. Se misli, da si ti še bolj mehek. Daj ga spet čez dan nalivaš. Ej, šefe, daj še 20 v resnici pa čist brez veze. Za ta šico oni hotel mene ucuriti za 300 evrov. Ne se je. A si morate misliti za 300 evrov? Mislim, kada dnar si je? Se ti bim še dala, ne? Ja, skor, ja. Dej, niste normalne. Jaz moram delati jutr. Dej, dej, se že ful zgodi, do. Pa čakaj, a boš rekla, da imaš reden job, ali kaj? Ja, valjda. Ne, neko glupo fotkaj, brez veze. Opala, jalejo, ti še smrdelaš kamo nekenka, ali kaj? A lahko nekajš? Pa itak me nekaj ne zanima preveč, no. Pa malo se že tudi prestara, ampak, lej, vsake tog cajca pa kliče ta fotograf, ne, bivši od Peti. Pa kaj še ni star za tako glupo sto resnic? Lic, jaz tudi me ono fotka. Lica, sem jaz vedla. Bom rekla. Jaz moram se. Kaj bo je sploh skrit tukaj? Lej, tam na vpotu. Jaz ga spomniš na nekaj leto, ne vidite v žurko, bom bila medina.
Hvala lepa. Si jo dobro obrisala. Kva me tako gledaš, prasica? Vem jaz, kva ti hočeš. Kurca. Imam skokr hoče. Aaaa! Sta usrana. Vrhnati peč, da smrljiva! Ne bi se, kva smrljiva. Ta bebe je ful zanimiva, ja. Oddajate neko lesbično energijo, a podela ti pa enge za drugim. Daj, gremo, da se mi čisto fuka! Čau, Zina. Pet naprej. Čau, Blitz. Kaj ste? Neč, mi je že klej. Sam še opremo spakiram pa prijem. Čau, Mija. A, Zina, ti si? Ja, hudo stara. Da se sedla tla zraven mene. Hej, ti bom pokazala svoje nove fotke za portfolio. Mi jih je naredil en čist hud italijanski fotograf. Fulvio, se veš, kar je, ne? Niso hude. Ja, v redu so, ja. V redu? Stara, te fotke so čist hude. Ti sploh veš, koliko lajkov sem za tole dobila na fejsu? Pa na šutingu je bilo čist naprav res. Prav ful sem se imela dobro. Sploh ti ne znam povedati, koliko je bilo dobro. A ja, pa Fulvio mi je obljubil, da jih bojo v eni italijanski reviji objavili in pol me je še na večerjo pelil, v Asa. Res ful je bilo dobro. A na večerji? A da nehno, vse skupi. V glavnem, v agenciji so mi rekli, da jih bojo v Pariz pa v London poslali in da imam baje ful hude šanse, da dobim job kaj manihenka ali pa kaj fotomodel. Zato je res hude dizajner javiš. Stara, to je čist hodov, kar se mi dogaja. Pa še ful čutam, da mi brata. Mislim ready. Gremo. Joj, to vama moram povedati. Na tem šutingu je bila ena čist huda maskerka, ki je 3 leta študirala v Ameriki in ona je takoj zaštekala na obraz. Res, tako je, tako kot Amerika radič. Res, ona mi je čist uničila obraz. Pa sem mogla še 3 dni hodati k svojim kozmetičarki. Zdaj, pa se ti veš, kaj vama kozmetičarki? Pa sem pa jaz njemu kar rekla, ej. Če ti misliš, da bom jaz s tabo šla na parti, pa si se pa malo zmotil. Kjer mu delaj? Promogla bi ga videti, kakšen je bil, tak je bil. Ma čist na izrazu tebe je res, kjera beda.
se bomo mi še dolgo vozili? Kakšnih 15-20 minut. Top lokacija je res, ste videli. Sem velik boljš, kot tist, ki mi je zanč primzir predlagal, ker moram, mislim, zadi pa ploki. Eblic, misliš, da je tam kakšni klopi? Kaj jaz imam sicer sabo otan, sam, če bo fulinga marčesa, pa jaz ne moram delati. Kaj pa Dragica? Ona pride s svojim avtom, ona sploh ve, kje je to. Ve, ker sva bila skupina ogleda. A Dragica bo delala? Ja. Super, pošlo vse hiter. On je te po redu. Ne vem. Meni se zdi, da se je zadnje cajte sploh ne da potruditi, tako kot da je čist vsejen. Še zanj sem jo srečala v mestu, pa sem jo na eno kavo povabila, pa mi tako čist hladen rekla, kao, da nima cajta, da se je ful nekam mudi. Mislim, halo, za kavo ima pa človek, ja vedno cajt. Mislim, jaz, če kdaj srečam kakšno prijateljico ali pa kolegico v mestu, jaz jo vedno povabim na kakšen drinkac, sploh če jo ful dolg cajta nisem videla. Joj, kaj se mi pa zanj zgodile? Kar je model? Veš kaj, mene je foter prosil, če mu eno flašo šnopca tle vzamem. Boste vidve tudi kaj? Kva ti pa je to čist nehigienično, bila da kakšno infekcijo fašama kaj? Kaj? Ti? Ne. Ok. Dobar dan, gospa. Imate mogoče kaj domačega šnopca? Ne. Kaj pa tole? To ne je za take pamžek, sti. Wow. Ja ne vem, pol bi pa tole flašo prosim. Gat ni jaz sem pamže. Tule je za ta pravga dejsca, ne pa za tacga pamža šmrku, kak sti. Pober se mi spred oči, da na okej narobe. Ne razumem, kaj pa bi lahko bilo narobe? Zari zarukani. A ni šnopca za fotra kupu? Kaj? A ni šnopca kupu? Ne.
Res je lepo, ne? Je dober, ne? Tukaj bomo res hude fotke naredili, bo vsi narad padli. Sam jaz sem se tole čist drugač predstavljala. Ti pa stranišče tukaj? Ej. Blic, kam bomo pa lulat hodili? Mislim, jaz ne bom šla lulat, ker tja nekam za drevo. Se ne moram. Blica, ste zihr, da tle ni nobenih klopov, ker jaz res ne bi rada kakšnega vnetja dobila ali pa kaj podobenga. Sploh pa ne zdaj, ker moram biti ready za tujino, se veš, koliko mi to pomeni. Dej nekaj že težiti s temi klopi, namaš se za otanom, pa bo vse v redu. Eno, vse se bom, samo otan mi tudi lahko kakšno alergijo spusti, veš? Za kva si ga pa pol sploh kupla? Lej, ali alergija ali pa klopi, zdaj se pa odloč. Kva ti pa je, Zina, se ti nač nočem. Sam pač ne bi rada imela nepotrebnih problemov s kožo. Sploh se pa slikamo sam za modno jasno. A misliš, da je kdo kdaj v Parizu že slišal za modno jasno? Mislim, zaradi njih si pa res ne bom karijere uničila, da se bom jaz zaradi njih taki nevarnosti izpostavljala. Halo! Ja, v redu je. Bom rekel Dragici, da ti eno naravno kremo proti klopom prinese. Ti jo pa nehi provocirati, kaj je tak bolj nadarjena kot ti. Jaz da provociram. No, a vidiš, Zina, kakr nekaj govoriš tja v tri krasne. V resnici pa sploh ne veš, zakaj se gre. Je že v redu. Se gremo jaz malo sprehoditi, da pa klopa izrihtita. Čau, če. Super, Dragica. Sam sem pa res vzela najdražjo kremo od vseh, ker se mi jo ne da. Sem vedel, da se lahko zanesem na te. Ja, itak takoga. Ja, res je srce. Sam mišplitski pa moram tole povedati. Taka zmišljavanja, kot kamijo prizadnje. Zadnje čase je že zelo dolg, nisem to živela. To se je nov dobro ja. Čaj. Ne vem, kdo bo že toleriral te njene muhe. To je malo tumača, se strinjaš. Tako je. No, se vas ja. No, se vidimo tukaj. Važi. No? Čau, čau. Čau, čau. Maršu, pičko, mater. Ja, poslušaj, jaz sem stvari nesem na set, pa prijem nazaj. Pizda, kjera kretina. To je zadnjič. Zadnjič. Kje pa je Blic? Zina, ti še zmeri kadiš. A veš, da to ni dobro za tvojo kožo? Prav nikoli se ne boš zresenila, ne? To, da se tako obnašaš, da ne bo nikamor pripeljalo življenje. Kje ste, srčki? Aj, že panika. Evo, dragica, še dobro, da si prišla. A imaš kje pred klopom? Veš, jaz si ne upam s tem avtanom mazati, ker se bojim, da bom kakšno alergijo dobila ali pa kaj. Zdaj pa te šutingi na prostem, to je čist bad, res. Še ta Zina me skus nekaj zdaj baba. Ona mi sploh ne verjame, da bom jaz šla v London pa v Pariz delat. A veš, kdo te pozdravlja? Fulvio. Sem imela šuting z njim, čist je bilo hudo. No, kar lepo počas, Mija. Bomo vse lepo uredili, pa bo vse v redu. Aj prav? Živjo, Zina. Kako si, kje si? Dragica, ste zihar, da bo to v redu? Garantiram, da bo v redu. Smo zadnjič na Bledu snemali eno reklamo z Tajo. A veš, kjera je Taja? Taka je zmagala na supermodelu. No, in ona ima tudi blazno občutljivo kožo in sem ji pol to dala in je bila zelo zadovoljna. Sam, Ljubica, a veš, da ti pa moram povedati, da imaš pa ti dost boljšo postavo kot Taja. Res? Noro, dobro zgledaš. Ja, hvala, Dragica. Kaj mi že bi jaz tebe zdaj kar tako malo hvala, ali kaj? Ne. No, daj, zdaj se pa lepo s to kremo namaš po vse tipi topi, boš videla. Okay.
No, Zinči, kako si? Po starem. Pa ti? Še kar ustrajaš? Ja, kaj čem, Zina. Takšno je življenje. Tak je life. Torej, vidve sta popolnoma nedolžni, zasanjani kmečki dekleti, ki bi radi bili nekje drugje. Radi bi šli nekam drugam. Tukaj vam je dolg čas. Vidve bi radi bili na dvoru, obkroženi z razkošjem, snupci. Ja, ti bo skos malo bolj seksi, boš imel eno suho slamco v ustih? Kaj, Zina? Kaj se režiš? Slamco, pizda. Ej, jaz se trudim, da tle nekaj naredim izvaju, ti se me pa režiš. Pa še vreme me jebe. Mislim, pa kaj misliš, kje si? Med unimi svojimi klošarja, kaj? Kle resno delamo. Sorry, blic, sam ta slamca me malo zjebala, no. Dej, nadaljuj, nam se več smejala obljubam. Okej, okay. Se je zgodi, ne? Se je zgodi. Torej, kje sem ostal? Na dvoru. Ja, ja. Na dvoru, ja, točno. No, ta slamca je super. Pol bomo probali pa še dve ekspresije. Najprej strogo kazovalno, potem pa še rahlo prestrašeno, okej? Okay? Okej, okay, sorry. Kaj zdaj spet? Kako bomo prestrašene, pa ukazovalne naenkrat? Zakaj me ne poslušaš? Ti sem rekel dve ekspresiji. Najprej strogo ukazovalna, potem rahlo prestrašena. Jasno? Ja, no. Dragica, lahko začneš pripravljati masko. Okay. Preden začnemo šutingom, bomo se prav najprej probali to strogo ukazovalno. Okay? Kaj vama ni jasen? Ja, le, no. Kaj? Ja, zdaj. Kaj pa je to zdaj? Blic, kdo sta? Kako ne jaz vem, kdo sta? Misliš, da poznam vsega kmeta ozreja, kakle v kot pohosti skače. Dan, gospoda, vama lahko kako pomagam? Pa te je pomagal, a? A ušti, a? Ušti? Lahko nehata, prosim. Bomo vse uredili, sem povedal. Koga bomo uredili, Šmarkovic? A? A veš, čega je ta trava? Pa vse tukaj ukuje. Ne veš, a ne? Proklet Šmarkovic. Koga je? Zdajčar zbava. A? Zdajčar zbava. A? Zdajčar zbava. Kaj je debila, kva brada? Berta se v ono hosto, skjer sta pa šla pa nas pusti na mir. Pa si slišal, Vintler, baba z jajci, tega pa še nisem videl. A veš, ti si tudi, a? Pokaž jajca. Nehi. A lahko nehata, prosim. Lahko nehata. Vse bomo uredili, sam poveta, kaj bi rada. A koga bi rada, Šmarkovic? Tebe. Zina, na tak način domo načešči. Mogoče bi bilo bolj, da bi začel z bolj konstruktivno. Koga je, pokovci? Ste se malo ohladili? Koga je, ne? Koga je?
Pizdova materna kmetozarska debilna pizda. Kjero čva ta prvo, Vintler? Tulek. Ta staro. Pusti jo! Zagrli! Njihi! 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 Pička im je materna. Pička im je materna. Dragica? Mija? Gdje je Dragica? Blic. Blic.
Mrtvi je. Kaj hočeta? Zina, kaj hočeta? Thank you.
To bo ta prav šnopc. Koga se pa greš, Vintler? A sem ti že prav lepo rekel, da zgin flaše za šnok pripraviti? Proklet voluhar šmrkov. Tim zbav te slerije z glav. Proklet šmrkovc. Poslušno, ven morava prit, a razumeš? Če ne, naj boste ubila. A štekaš? Ko bova pa ven prišli? Še ima reč ne morava. Ko bova pa naredile? Zber se. Vem, kva bova naredile. Morava se... Prekrite pavi.
te bave. Zdaj vam bo po Vintler pokazal, koga je tudi prav det. Kudovica. Niki! Še en je klenek je, a bi rada, da naju sliš. Greva, preden še un moron pride.
Dragica je mrtva. Ne gledat. Okej. Okej. Slunishe no Benus. Thank you.
Mislila, da boš šla. Pridi, pridi, Francel, no. Pomagajte, pomagajte, ubiti me hoče, vse jih je ubil. Otrok moj, koga se je pa tebi zgodil? Manjak, manjak. No, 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 le počasi, le počasi. Ne, kle, nekje, kle, v gosti. Le počasi, tle nobenka ni. Pa ni normalen! Francel, kde si?
Srca! Već me ti mater nami! Auša, šmrkava! Sice, da ne baš... Auša! Auša! Srca! Srca! Zdaj te bom pa dobo, prokleta kurba. Nimaš več kam.
srca boli! Zdaj ne za pokani bom benga na štanti. Hvala si bil ob tem cajt zmer tam. To so te kurče veseljače. Benga feelinga za biznis. Viš, da sploh kaj ven iz te vukojebe ne hodil. Ko je predstavljal si ono ta staro, na pošti. Na dva, na porno party. Ne vem, kje si to ta staro najdu. Šnopc je pa ubitačan. Boli ti kurat za to staro. Landimo ona s tega šnopca, ona je u meni, količina. Pa da mi dobro narvan s tega vlečemo. Zdaj je hujš knap. Poka kasina. Veš je zlup. Stari, pazo to je bo kurčeva srna. Nekje smo zbila. Fuck. Eno pičko so zgazila. Fuck, je živa? Fuck. Ne vem, da ti pogledaj. Čak, stari deb, mogoče ne smijo premikat. Ne, po moje ne diha. Fak, ubila svojo. Kaj vas zdaj naredila? Koga v šklicu? Pa kva cvilaš? Kva se treseš, pičkica? A škle čakal se štreso, dokler policija ne pride, kaj? Tole najmanj 10 let čuze. Koliko smo šnopca požaril? A? Ko si pa kolka v nos dal? Jaz ne grem nazaj sedeti zaradi ene prafuktene kmetice, kaj sem zbloj na klepo hoste hod. Sem kva vas zdaj naredila, ne mora kar spizdit. Ja ne, zvlečil jo nekam gor v hosto. To je te kurči v kojebe nite kam bena v najdu. Promoš, fotr me bo bol čez vezo to. Fukam bojo v hosto. Ajde, motek, dvigan. Gdje, dvigam te noge, Grinta, kom še tebe vleku. No, pizda se. Gremo, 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 gremo. Fak, stari, živa je, živa je. Noć već, kva je? Greva.
človek dobi. Pravijo, da vsak otrok je lep, ko se rodi. Življenje je tisto, kar dela nas ljudi. Vsi bi radi živeli in fino se imeli. Življenje je tisto, če mor moč obežati mi. Tam tarim, tam taram. Eni so srečni, drugi nesrečni. Trpijo, morijo. Eni so vražni. Zadnja bliža se ura in smrt črna trka na vrata. Na koncu življenjske smo poti in gradov v oblakih večni. Življenje je tisto, čemur moč ubežati.